Ženska zveza je globokanski plus življenja v ljubezni in zvestobi med možnimi življenja. Sveti Pavel pravi, možje, ljubite svoje žene, tako je Kristus ljubil cerkev in dal zanjo sam sebe, da bi jih usvetil. Bistvo zakramenta svetega zakona je v medsebojni privolitvi novorojencev, da se brezpogojno podarite drug drugemu za vse življenje v znamenje Božje ljubezni. Duhovnik ju na dan poroke sprejme v imenu vsega cerkvenega občinstva, iz katerega izhajata. Povabi ju v cerkev, kjer si boste pred Bogom obljubila zvestobo. Žena in nevesta drug drugemu podelite zakrament in jima daje moč in pogum za medsebojno pomoč ter ljubezen v sreči in preizkušnji. Daje jima tudi veselje in pripravljenost za sprejemanje otrok in za njihovo vzgojo. To je njun življenjski poklic, ki je pomemben za družbo in cerkev. In vsi ti dogodki, ki jih prikazujejo letošnje jaslice in šopi, so sredili Jezusovo rojstvo in se ponavljali in ponavljali v skoraj 2000-letni zgodovini. Zato se skupaj ozrimo v pogrebni liturgijski štalici in tiho počastimo Jezusa in se mu zahvalimo za dar prošenja. Slava Bogu našemu. Vsešnje jasnice v našem prikamaku nastopili v čase, ki se spredili v vrstu našega vrešenega. V tistih časih je Jezus ljudem prinesel sporočilo nove zapovedi in zakramente, ki jim bodo olajšali za nas prekajanje. Prvi in najpomembnejši sakrament je sveti krst. Preko krsta postanemo Kristusovi učenci in Božji otroci. Jezusa je v reki Jordan krstil njegov predhodnik, Janez Krstnik. Danes to Jezusovo naročilo spomnjujejo duhovniki po vsem svetu. Pri krstnem kamnu duhovnik otroka obrije z blagoslovljeno vodo in pravi: Jaz te krstim v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Boter otroku izroči belo oblačilo, ki je znamenje novega življenja v Kristusu, in krstno svečo, novo luč,
ki je zasvetila v življenju otroka. Ljubezen staršev nas je priklicala v življenje. Pri krstu nas Jezus pokliče po imenu, da nam podari Božje življenje. Zakrament, s katerim se v življenju veliko krat srečamo, je sveta spoved. Človeka vse življenje spremljajo preizkušnje in stiske. Lahko so duhovne, telesne ali duševne. V nobeni stiski, grehu in bolezni nas Bog ne pusti samih. Greh razdira prijateljstvo s Bogom. Bogu samemu ne moremo prav nič škodovati. Vendar pa s grehom povzročamo nered med ljudmi v Božjem stvarstvu in v nas samih. Jezus je postavil zakrament na velikonočni večer s besedami: prejmite svetega duha, komu grehe odpustite, so jim odpuščeni, komu jih zadržite, so jim zadržani. Duhovnik nam bo v Jezusovem imenu ob vsaki spovedi izrekel besede: in jaz te odvežem tvojih grehov, v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Spovedanec, ki odpre svoje srce duhovniku, ve, da govori z drugim grešnikom, ki tudi njemu Jezus odpušča. Duhovnik ga sprejme kot brat, a tudi kot predstavnik Jezusa, prijatelja grešnikov.